Kaj? Ja, si, a si videla, kako ima mišice večje? Sem zdaj v fitness hodil. Pa dej, Filip, no. Ne, ja, če napnem, mislim, no. A že snemamo mi? Ja, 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 ajde, ajde. A ja, dej, ja, dej, dej, začni. Vesela želica v epizoda... Številka 11. Kaj delava danes? Danes pa delava čufte. Čufte v paradižnikovi omaki. Mislim, jaz delam, Nastja je tista, ki me proba usmeriti, jaz probam kuhati, do sedaj mi to še ni uspelo, morda. Bo... Ne, prejšnji si zelo dobro že napredoval pri marmornem kolaču, je nek napredek vse vidi. Ja, in sem potem tudi eksperimentiral razno razne stvari v kuhini, pač po receptih Jamieja Oliverja, tudi vidite, da sem si prst poškodoval, ko sem rezal avokado, ampak to je zgodba za kdaj drugič, gremo mi na uvodno špico. Filip ni rezal avokada, ampak sem postavljala smrečico in gospodič je mi imel takšno posebno sposobnost, pa, da se je poškodoval ja, pri postavljeno smrečice. Nisem pa je postavljeno, šel sem v gost, pa sem rezal, pa sem se odaril. Ne, sem... ti si hotel sam Jelko skupi dar, ko sta bila dva dela, pa si se čudežno prstu skor odrezal. No, nima veze, bomo danes bolj pazljivi pri kuhanju, v nož boš mogoč malo bolj men prepustil, ampak le, bomo. Torej, danes delamo čufte. A veš, odkot izvirajo čufti? A to je, bi mogel vedeti? Ali? Ja, ja, itak si moraš pripraviti to odajo. Ja, čufte izvirajo, recimo, narediš neko osnovo. Odkot so? Odkot? Ja, iz kje države izvirajo? Ja, jaz bi rekel, da tam, ki je imel Filip, Aleksandar Makedonski, ta iz Perzije. Tako, to sta bila ona dva, ja. Ja, res? Ja. No, izvira iz Perzije, drugač pa ime smo pa mi pobrali po Balkanu in tak čufti. Po Balkanu in danes odjela eno tako zdravo različico teh perzijsko-balkanskih čuft. In če hočete kuhati z nama, so seveda sestavine sporej. Nije ime Nastja, jaz sem, ne, to so že rekla. No, dejva začet, kaj je prva stvar? Prva stvar, ki bomo začela pripraviti paradižnikovo omako, ja. Torej, kar moraš ti pri tem narediti, je... A to je... veš, da imam veste žepe, drga. No, dej, čebulo, ja. Čebulo olup. Ne, to so, ne, samo, čebulo olup. To sva še zadnjič govorila o tem, da se to v mikserju ja, ampak je moraš še lupiti, ne? Ja, ja, hitri prsti, poglej, do kam je pa olupam? Celo olupiš, ja. Tuk do kam. A ja, tudi to gre dol. Ja, to moraš odrezati. A je ta žepak pa to. Čebulo bi pa žlaka, zdaj po 11. epizoda znamo. Ne, ne. Žlaka te prst preveč bolj. Kaj če flajšter prinesem za zihar? Lej, prosim, no in ti vmes nekaj govor, da ne bo radijske tišine. Ja, hodila sem povedati, da 3 dni po mojemu rojstnemu dnevu se praznuje nacionalni dan mesnih kroglic, 9. marca. Čakaj, a nimaš ti... A ga bi letos praznovala? A nimaš ti rojstni dan junija? Pa dej, ja, ne, to je ena druga, ja. No. To je moja žena. Ok, kaj, ja, dej pomagaj mi. Ja, bom, ja, ker če ne bomo do zjutri tukaj. Ja, mislim, to, jaz, veste kaj je, sam štos. Jaz vam kažem, tako malo bolj počas, da tisti, ki ste tudi začetniki, da lahko sledite, ne? Ker, recimo, če gledate nekoga kot je Nastja, vam sigurno pade nek samozavest pa zagon, zato kar ona tle pač nekaj to hiti, pa vi niti ne zastopte, pa... Ej, hočem poveja, da čebulo lupite, ja. Eno čebulo in narežite na male koške. Jaz se zdaj ne bom rezala, bom malo pohitrila postopek, ampak jo bom kar tule noter... Zmiksala. Je tudi fajn, ker se... Nasekljala se reče. Ne solzi, a temu se reče sekljalec čebule. In kupil mi ga je Filip, zato da ne rabim več rezati čebule. Sem z njeni naravno so kupila, ampak pustimo zdaj. Ja. Ok, zdaj pa piti na to stran. Ja. Dava par kapljic olivnega olja. Ja, in popraživa potem čebulo. In popraživa čebulo. Zdaj, to že kar na pamet, vem, sem še to kaj delal doma, ki me je skozi sil delal. Kaj zdaj? Filip, ja, prižgi pa. A ja, ja, pa no, pa sam testiram, če si izbrana, no. Zakaj okay. Mi zdaj premikaš? A da, na ponvi, ja. Na ponvi, ja. Prepražimo na olivnem olju polovico čebule v eni ponvi. Polovico čebule pa v drugi. Ja. Zakaj to? To zaradi tega, ker prižgi še drugo ponev, zaradi tega, ker polovico bomo čebule porabili za mesne kroglice, torej čufte, polovico pa za omako. Okay. In... Se živi očiš, ne, jaz tudi. Ja. Tale, čebula je res močna. Mislim, močna se zaradi eni drugi stvari, ampak mogoče ni danes najbolj primeren čas, da o tem govoriva. Ja, in da delujemo samo, da imamo kje okay, sončna očala, jaz bi bil kaj Saša Matič. Čakaj. Gremo naprej, ja. A veš, da je Saša Matič? Ne. Pa zdaj to je bila vedla. Gremo naprej, ko prepražimo na... A se jočeš? Ko prepražimo čebulco. Ja. Pa, jo, potem preselo. Dodamo še česen, 2 stroka česna, tudi delamo prvo omakso.
Hvala za začetku, ko začnete kuhati, požrete tudi kar pečico, ker bomo v bistvu te čuhte pekli v pečici. Zdaj, da malo manj, ko sem se bi zgal zažgal. Malo olja se dal si. Okay. Torej, zdaj bomo naredili česenček, dva stroka in ga dodamo pod prepraženi čebulji. In potem bomo čez dali, potrebujemo dve konzervi paradižnika v koščkih, 800 gramov paradižnika drugač. Če ga nimate v koščki, ga lahko narežite. Astja, ti govori eno minuto sama, jaz moram na pauzo. Ne, res me pače. Odprikole. Ja, se mene ja, pa če ne vidim. Ja, tak je po kuhanju, Filip. Jaz sem narezala česen. Ja. Ti kar reži česen. Torej odprete, kako se pa temu reče, mezga. Kaj rabim zdaj? Pa rabim nekaj za ta vzvod. A zdaj, Filip, no to je pa res, to je pa neverjetno. Odpri to zdaj. Odpri. Ja, če nimam nohta, če te razlaga, da rabim vzvod, daj mi vilco nazaj, no. Zdaj, se kar nekaj odtika, pa ima kar nekaj proti. Pač rabim vzvod, ampak rabim taj prevozok. No, rajš... A si videla, pogledaj. Saj, mislim, to je osnova fizika. A to sem ti rekel, da sem dobil srebrno Štefanovo v osnovni šoli. Zgleda, da ne. Ja. Mogoče bi lahko kuharsko prihranje. Ne, gospodinstvo sem imel pa... Mu. Čak, a lahko to odpreš? Ne zemi, pa reč, da ne znaš odpret konzerve. Ja, če ne moram s tem prstom, pa levičar sem, no. Odpri konzerve. Ja, nasti, polili se bo po mojem in po tvojem predpazniku bo še počel. Odpri konzervo. To ne verjetno. Ne, se znam, sam preveril sem, pa... kakšen bo odziv in ponovno se je odzvala, pa pri psihologu delava na tem, da se ne deraš name, no? Pa še kar ne pomaga. Kam si da... A dam ono čebulo nazaj, česen? Ne. Zakaj Filip, takle? Ja. A lahko nehaš govoriti? A nehaš, začneš... nehaš pomeni nehati. Sam in začneš kuhati, okej? Okay? Ja. Zmeši to zdaj. Ja, k njim si mi dala orodje za mešanje. Tukaj. Ja. Zdaj še krivočim prej, ja. Čebule, jaz pa od tega, ker sem zdaj v šoku, ker si se pred kamero drla name, ja. Torej, damo skupaj česen in čebulo in potem... In zdaj bomo dali dve konzerve paradižnika v koški. Dakle, tudi svežega paradižnika, rabite ga približno 800 gramov, oziroma do 1 kilogram, no. Mene je tekle malo... A, pa zdaj, no. Filip, nadnjecki se dre, ja, pa, no. Ja, pa če me ogrožaš. Ja, in damo in ne boste verjeli, še naprej mešamo, da se stvar zgosti, da se okusi prelijejo. Evo, jaz sem še sam malo vode dala zraven. Da je stvar bolj redka. In danes, ko bomo zdi tole paradižnik, da dobite to svojo sladkobo, kuhali približno pol ure. Zdaj bomo še sam začimbice dodali, potem pa pokrijemo na malo temperaturo in začnemo kuhati. Dobro, kaj da sedaj? Ja, se čim biti da doma, si poslušal? Ne, nekaj sem drugega razmišljal. Ja, sol. Za tiste, ki morda niste gledali prve epizode, himalajska sol je dobra tudi za libido po nekaterih raziskavah. In pač tudi za kaj drugega. Ja. Dodamo sol, eno žličko soli, no, približno nekaj takega, ja. Pod za tiho. Potem dodamo malo origana, to malo posne od blizu. Jaz dam tako vse približno eno žličko, no. Mal popra. Jaz bi vam tudi povedal, kaj dam, ampak ne smem. Mal bazilike, spet eno žličko približno. Ampak to ni bazilika svetega Petra. Potem damo mal sladke paprike. Tak. Vsega približno eno malo žličko. Poželi še malo čilija, jaz ga reči smal dala. Tale je zelo pikantni. Kaj pa cedevito? Evo. Ne. Ops. Ja. Evo, to je to. Mešim. Tule ste videli, to je, kadar je punca na vas jezna, ta gib naredi. Ja, je kar nekaj. Se oba tem pogovorila. Zdaj tole skuhimo do konca. In ko reče, da se boste pogovorila, to pomeni, da boste en teden spali na kavču. Ja. Ok, to je to. To lahko zdaj pustimo, da se bo kuhalo. Jaz bom samo eno potrovko vzela. Ja. Koliko časa pa bi to pustila? Ha? Koliko časa že to pustiva? 7 minut, ne? Ali pol ure pustimo, da pol se ure, kuha. To sem mislil, ja. Čisto na malem ognju, takle zapremo. A da, malo manjši ogen, ne? Pa zdaj je 1000, a? Ja, zdaj je 500. 500? Ja, to je to. Okay. In zdaj sem v bistvu pripravila omako. Torej, pripražimo čebulo, dodamo na olivnem olju, dodamo česen, paradižnik v koščkih, lahko svežega narežemo ali pa damo dve konzervi bio paradižnika v koščkih, potem pa sam začimbe, bazilika, oregano, sol, poper, mleta paprika, malo čilija,
pokrijemo, pustimo približno pol ure, da se omakica fajn kuha. Malo vode se še dala, približno en deci vode in to je to. Zdaj druga faza, so pa mesne kroglice, tišina, so pa mesne kroglice. Za to pa potrebujemo za približno 4 osebe, potrebujemo pol kile mletega mesa. Jaz uporabljam samo govedino, tako čist boravo, ne masno. To sem že natehtala, teda pol kile govedine. V to govedino pa bomo dodali zdaj naslednje. In sicer danes bomo delali malo drugačne čufte, z osenimi kosmiči pa... Veganske bodo. Veš kaj, sam prejem greš naprej, no? Pa ponovadi, ne, kad ti to doma delaš, daš vedno, ne, še pol litra vina noter. Zakaj pa to zdaj ne pokažeš? Ne devam vina noter. A ne? Za čufte pa res ne. A je prav žgano, ali kaj? Ne, no. No, v glavnem, Filip, zdaj pa ne, da boš nekaj naredil. Ja. Damo v bistvu govoje meso, pol kile, potem sem pa jaz zmlela v mlinčku. Lahko imate tudi cele osene kosmiče, ampak jaz sem jih raj zmlela 50 gramov osenih kosmičev. Mleti ali celi. In to mešam, ne? Ja, tole zmešamo. Ne, jaz bi sam reč povedal, da včasih se je malo hecam z nas, ampak je res super. Obvlada v kuhini. Ne, meni se zdi, da ni prav, da dejansko, ne vem, a si res tak smotan, a se pač napravljaš. In to me tako jezi. Veste, treba je, to je zdaj čista psihologija. Dej mešim. Ženske nikoli nimajo rade moške, ki so predvidljive, zato je vedno fajn, da pač... Lej, če boš to odbuma do jutra, zjutraj, zroko. Ne, ne, zroko, če imam flajšta. Bom jaz. Ne, vse bom jaz, sem jaz, dej. Sam, ne vem, nisem... Ja, zdaj damo osene kosmiče, torej notri 50 gramov mletih ali pa celih, prepražene polovice čebule. Vsaj s tomo se zdi pa zabavna. Dej, Fuj! Pa kaj zdaj naj s tem? Jaz sem dala noter še mešanco semen. Ali lahko povem, kaj gre noter, pa si ti piko. Ja, pa kaj ne gre. Torej, imamo v bistvu noter pol kile mesa, 50 gramov osenjih kosmičev, potem smo dali pol prepražene čebule, 80 gramov bomo dali tehle semen, tu imam mešanco. Tu so sončnice, sezam, lan, lahko same, lahko da sem sončnice, sem sezam, čist po želji. Jaz sem dala tole mešanco. Mislim, da to sploh nisem mesto. Daj sem malo roke postrav, da dam, da tole natehtam. Bo še mešal, bo še 80 gramov. In to poškodvanega človeka si. Ful so dobri. Kročne modelo. Ja, ja, lej. Ne, dost, ne, te, ne. 80 gramov smo rekli. Ja, vam ni mi všeč to, no, preveč je teh semen. Na, evo, meši. Veš, kako so mi temu rekli v šoli? Potem dodamo dve jajce. No, ne vem, če to ustrezno, ne bom ti tega rekel. Dve jajce. In ti pričakuješ, da imaš to še kar mešal. Absolutno, da boš še kar mešal. Oh, Jezus. Ja, moraš se navaditi. Učima se kuhati, ne gledati. Kuhati. Torej, meši. Bom ti jaz malo ste to in pa boš ti z rokami. Fajn je, da se masa čim bolje poskupi poveže, zato so tudi jajčka, ampak moraš to malo z rokami pomešati, da se bo boljš premešalo in povezalo skupaj, da ima lahko bolj fajne čufte naredila. Kaj pa, če bi se mi dva te povezala? Glede na to, kak je klobasaž, bolj težko. O, še slabška. Ok, to so vse sestavine, zdaj moram dodati še sam začimbe. Jaz sem začimbe kar vmes dala, ko bo Filip tole pripravljal. Tole imamo spet eno žličko približno soli. Prosim, če date tle cenzuro, čez. Na, čakaj malo, kde stran, da bi dam. So, potem bomo dali zdaj malo kurkume, ker naredi ful dober okus. Ampak ne, ne, zdaj je celo žličko. Jaz ponavad eksperimentiram zdaj približno pol žličke. Drugimi temi začimbami, ampak gled, potem bomo dali malo spet mlete paprike, isto začimbe, ko prej sam kurkumo bom še dodala zraven. A to veš, da mi na moje roke dajaš mleto papriko, ljuba duša, no pa kaj naj zdaj s tem naredim? Malo bazilike, daj malo roke stran. Ja pa le, no pa to nisem kamo, a ti se prav izživljaš. Ja, izživljam vse, zato ko mi greš na živce. Evo, takle, malo to in to je to. Zmeši zdaj to do konca in bomo oblikovala kroglice. Dej, ajde, dejmo. Evo, jaz sem pa pole v tale približno tako velik pekač rabit, oziroma jaz sem malo večjega vzela, da bomo imeli zihar dovolj prostora. Če bi jaz vel, da v ta vdaja šla v to smer, jaz ne bi bil danes vzela. Evo. Takle, v tale pekač bom jaz vzela samo olčka noter. Pečico sem že prej prežgala,
damo malo olja olivnega in zdaj bomo v bistvu iz te mase oblikovali mi čufte in jih bomo dali peči v tale pekač približno za 20 minut. Po 20 minutah bomo dodali tole omakco zraven in bomo vse skupaj dali še peč za 20 minut. In to je to v bistvu dejansko. Bomo pokazala. Ne, sem imel, ker še rabiš še. Zdaj bom mesna kroglica oblikovala, tukaj ti bom pomagala. Jaz si roke umijem, ti pa kar. Iz te mase pride približno 10 kroglic. In vi ste kakšne voljke delate, ampak nekaj takega bo. Ok, deva zdaj. Kar. A jih jaz naredim? Ja, za trenutek. Ja. Za trenutek? Ne, se bom, se vrejo. Take kroglice narediš, kepice in daš noter. Najprej voljke, če ne se pol noter fajn ne zapečejo, da približno to voljke. A kako ti to kroglico narediš? Ja, pač tak. Malo povečiš, ste lepo. Tvoja se toliko lepša od njo. Ja, zato dvaja dela mojstra, zato se učiš, Filip. Ne? Vse naslednjič, ko boš sam delal. Ko boš sam delal, boš je boljš. Ne, veš, a vidite, ne, recimo moje je, gre bolj za elipso, nije najbolj bolj krog in to me mot. Jaz sem se danes učila že kroge delati, tako da pa že odvadila sem med vikendom te delati. Ja, temu se reče, pa se z meje norce dela, dar, lej, tale, tega boš ti pojedel to. Ja. Še, da to urejaš, dej. Ja, gleda kolega klobasa, ne krog. Ja. Dej, ajde, delj. A vidite? Pa malo preveč se dal, ker je prevelika. Ča? Moš, a veš, da približno... Saj veš. Teda, 8 do 10 kroglic dobite prenavadi, vesno koliko velike delate. Jaz sem tvojo malo preoblikovala, ker res ni ničemer podobno. Se imaš malo občutek za krog delati? Pa kako to te... Da te je zdaj prevelika. A imaš za kakšne rače ti čufte? Imam, mi smo kuharja v osnovni šoli Francije bil. Mi je vedno dol... Sem šel vedno, ko je on čufte naredil, sem šel po repete. Repo še? Ja, ampak pire mora biti zraven. Ja? Pa se mi to zelo dopade. Sam ne vem zdaj te s temi semeni pa to kako bo, ampak glej, pustimo se presenjeti. Pa si že jedel te? To ne smeva povejati. Ti pa si na povejači. Ja, to bi zdaj bil tak dramaturški log bi napel. A ta mi je baratala? Ne. Pa kako ne, no? Pa dej, Nasti. Eva, mi nehaj, sma... nehaj. Mi da smo kroglice naredila. Dej ti zdaj malo dola. Eva, takle. 2, 4, 6, 8, 9 ima jih dobila iz tele mase. Zdaj pa to v pečico za 20 minut, potem pa nadaljujemo. Torej, se vidimo čez 20 minut. Evo, živjo, ja, vem, Nastje ni, lejte, ona je neodgovorno šla ven, je rekla, mene to ne zanima, dej to ti zrihtaj se iznaš. In bomo probali tokrat en del odaje odvodati sami. Gre se za najzahtevnejši del priprave čuft, ker je treba prvič odpreti pečico, vzeti stvar ven, da preliv čez. Mislim, polhan enih stvari, ki lahko grejo na robe. Ne govorimo samo o poškodbanem prstu, tukaj govorimo o pekline obraza, možna smrt, itd., bronhitis, vse se lahko zgodi. Skoraj, dejmo začeti s korakom ena. Dajmo zdaj te čufte, ki so se pekle ven. Vidite, tole je že zelo nevarno. In fajn je, da imate nek pripomoček. Dajmo temu reči rokavica. Navor v roki mora biti pravi, drugače vam lahko izpuzi. To zaprete. In potem je treba tole tukaj izklopiti. Spet prava rinka, ni toliko enostavno. Zdaj tole dol, lejte, spet, ne. Če bi recimo... Težave bi bile. In potem mi to prelijemo. Zdaj imate dve metodi. Lahko greste kronološko, lahko greste pa tiska ni kronološko, torej da malo tako vmes. Jaz bom zbral kronološko, torej da gremo od vzhoda proti zahodu. In tole prelivamo in potem nazaj. Ne? In je tukaj, tudi če bo štom, bom vam pokazala, recimo, jaz ocenjujem, da smo za ene 30 sekund predolg pustili v pečici, ker tukaj mi barva odtenek ni všeč, ampak ok, za prvič bo. In bomo tole dal nazaj v pečico, spet gremo v nevarnost. Dodaj še sir! Kaj? Aha, zdaj se dobivam... Ej, Nastja, ki je ni tukaj. Na vodila dobivam sir. Kje ba ma vas? Torej, iz hladilnika. Na mizi. A ja, tale sir. A ja, jaz mislim, da je to koleraba. Mislim, da je to kolerava, se upravičujem. Mozzarella. In da bi tole jaz zdaj dodal, treba je
Vi bi mogli vedeti, koliko je zdaj Nastja napeta. Na slonce je mogla, ne zdrži več. In tukaj, med tem, ko smo mi tole torej damo celo mocarelo. Celo mocarelo. Razdrobljeno. Pač to sem jaz, sem jo prej sekljal tole z lastnimi rokami. In vzajemo in gremo nazaj noter. Še kaj režija smo pozabili? 20 minut pečemo. Celih, zdaj, pomembno je tudi to, recimo, ko govorimo o tem, koliko časa se peče, 20 minut. Premo. Noče. In gledajte. O, publika si je oddahnila. Tole zapremo, pustimo nastavitve, vidimo se čez 20 minut. Evo. Jaz te ljubim, sem srček zate. Hvala. In tudi... Bolj vesela bom pa čuftal kot srčka. Bolj vesela boš pa čuftal. V redu, pa pogledamo, kaj se je z teh naših čuft izcelilo. Torej, 20 minut pustimo čufte v pečici še. To sem že, prej te ni bilo vmes, jaz sem to že vse povedal. A tam, si bila v režiji. Fajn je, da v bistvu čufte pridate peč, fajn potrosite z sirom, naribanim ali pa z nastrgano mocarelo. Wow. In spet je ključen tukaj tale navor. Super skoraj. Wow, pogledajte, to zgleda, kaj je na lazanja, vrhunsko. Evo, bo to mi posnel. Zdaj pa jaz predlagam, da kar gremo v akcijo, ne? Ti si ta cirček malo sicer potresil v napačnih mestih, drugače se pa počufti, gor se potrosi sirček. Dela mojstra pravijo. Ja. Zdaj čufte lahko postrežete s pire krompirjem, vsi tak najboljši. Lahko tudi kruh zanje, jeste riž, karkoli. Danes, ko ti spoželi, lahko tudi same. Evo. Omakce, jaz sem zdaj dala vsakmu dva, ne? Vsakmu dva. Mislim, nama, ne? To pač ne dobi, ne? Kaj nekaj prej narobe narejo, če sem dobro razumel. Kaj sem dobro naredil narobe? Ne, je že v redu. Nisi dovolj dobro pokazal njegovi mišic. Ja, ti smo rekli, da damo nek zoom plus in ni bilo z tega plusa nič. Ja, moraš vse fiksiti. Ja, dobro. Evo. Takle, mama, zdaj vam je to še stestirala, da jaz povem oceno, ker prejšnji se je pozabila. Ja. Od 1 do 10 vedno oceniva jed, pa pogledamo, kaj bo Nastja tokrat dejala. Vemo, da je vroče. Ampak kaj, prvič se pa zgodilo, da si bil nekaj časa sam v kadru, da si sam kuhal, ne? Ja. Sicer se bo navodila iz odzadja, ampak ja. Le. Jaz mislim, da je publika v tem uživala in da predlagal, da bi enkrat sam posnel. Ja, to, epizodo. To. A se strinjaš naslednjo epizodo, da posname sam? Ja, vprašaj me. A ste za to, napišite v spodnji komentar, če ste za to, da naslednjo epizodo posname Filip popolnoma sam. Jaz bom v odzadju, mogoče bom kaj na tebe od odzadja drla, ampak sam boš kuhal, jaz ne prijem noter v kader, ok? A si za? Ja, ne vem, da gledalci morajo tukaj bojati. Kako vam pa pol ocena, če so rekli ja? Mislim, koliko jih mora biti? Ja, torej, tisti, ki ste ja, rečete ja, tisti, ki ste za ne, pa rečete ne. Ampak, kjer jih bo več, tisti, ki bo več, bomo. Vsi rečete, tako, to zna biti zelo zabavno. Tako da napišete, kaj bi kuhal Filip sam. Ja, pač poljubno. Poljubno. Vse, kar zna do zdaj, so jajca. Vse si pa kupil torteline zadnjič? To so že nareti, to ne vela. Sam tega oni ne vejo. Se bodo videli, da so nareti. Okay? Diši fajn. Pečeni so. Ja, to je v redu. Malo so še vroče. Vroče je, vroče. Ampak ne, se ta čuce pa tale... Meni je ful fajn, ko so v bistvu notri semena, ko tako malo zahrustajo, pa ful fajn je okus dajo po semeni, po reši. Mislim, če imate radi oreščke pač. Semenja. Ja, jaz bi tako da rekel. Vroče za pa... Ampak... Mal pihaš. Pa še umazil sem se. Ne, načeljamo... In tako mu na tešo ceno. Ja, kaj ti meniš, draga? Jaz dam za te lepčufte oceno 9. Res? Ker so res ful dobri. Ful okusni, lih prav začinjeni, lih prav pešenje, mogoče imamo starele gor manjke, ko se da malo premalo, ampak pustimo to. A zaradi tega ni 10? Ja, zaradi tega ni 10. Teda, odlično, res se splača probati in res je čist drugačen okus, ko pa če so kuhani ali pa pečeni. Teda, Filip, bravo, naslednjič jih pripravi popolnoma sam. Najlepša hvala, ker ste bili danes z nama v Veseli žici. Komaj čakam, da se naslednjič vidimo. Upam, da ne bom sam, če pa bom sam. Sam, glasujte spodaj. Pa vprašanje, kaj bo se zgodilo. Vidimo. Če bo preživel.